Dogodek, s katerim predajo izvedbo projekta Gorki 2, je nujen v zagotavljanju civilizacijskih zahtev prebivalstva. Uspešno delo projektu je zaželel tudi dr. Iztok Purič, minister za razvoj, strateške projekte in kohezijo. Res je, da sem vesel, še najbolj, ker prihajam z Gorenjske iz Kranja, da se danes v službeni vlogi tukaj pojavim. Zlasti še zato, ker verjamem, da s današnjim podpisom izvajalske pogodbe začenjamo končno poglavje pri reševanju odpadnih voda v Kranju in njegovi okolici na področju Kranjskega in Soškega polja. Prvo fazo ste tudi s pomočjo evropskih sredstev uspešno zaključili, s čimer ste dokazali, da znate uspešno izpeljati velike kohezijske okoljske projekte. Čestitam vam za to, prav tako pa čestitam tudi za prve korake, ki ste jih že naredili v zvezi z drugo fazo projekta in so vas pripeljali do današnjega dne. Področje voda, pa naj bo to pitna, odpadna ali poplavna voda, je ena od najbolj izpostavljenih okoljskih izzivov in ne nazadnje nalog tako lokalne skupnosti kot tudi države. Slavnostni podpis pogodbe sta sklenila župan mestne občine Kranj Matjaž Rakovec in direktor podjetja Riko Janez Škrabec. Hvala.